To je vse, kar je ostalo od 40 glave črede uvoženih nemških črnih ovac po dveh smrtonosnih nočnih pokolih klateških psov. Vjutro smo našli 30 ovčk, mladih pa velikih, vse strgane. Ene so še bile žive, ne? Ja, ene so še bile žive. Dosti med njimi je bilo brejih, ne? Ki bi zdaj mladičke pričakovali, ne? Celo po dva. Tako da raztrgane pa so večini bile vse pri gobčkih, ne? Tako da, ker pri volni, ne, pes ni mogel zraven, ne? Gotovo pa je, da sta v napadu na čredo sodelovala vsej dva psa. Na ovna se vsekako ne more spraviti en pes, ne? Jih mora biti več. Ker oven je le močna žival, ima velike roge in, ne? Se zna, da dosti bolj brani tudi, ne? 15 ovac je veterinar po opravljenem ogledu moral eutanazirati. Škoda je sigurno velika, to sigurno. Vsekakor bi zdaj bili vse ovčke, bi imele mladičke, ja, ne? In zdaj po dva, ne? Ja. Tak da, zdaj si pa to predstavljate, ne? Kakšna količina ovčk, ja, bi šele zdaj bila, ne? 50-60 komadov, ja, sigurno, ja, morala zdaj. Ja. To je katastrofa, kaj se je zgodilo, ne? Res. Zato vsem nevestnim lastnikom psov sporočata. Da ne pazijo, da ne bolj skrbijo in ne, ker to so le krvoločni psi in kak so zdaj danes prišli, včeraj je prvič, ne, na okus, ne, so še danes prišli in tudi danes jih lahko še pričakujemo, ne. Policisti o dogodku še zbirajo obvestila lastnikom psov, če jih bodo seveda odkrili, pa grozi kazenska ovadba, po kateri je zagrožena denarna ali do dvoletna zaporna kazen.